Šlo mi je super, postala sem nov osebni rekord, 14-22, pa tudi 10 cm v bistvu od norme za olimpijske igre. Letošnja sezona je nekoliko spremenjena, ampak je vseeno na sporedu kar nekaj domačih tekem. Motivacija ti najbrž ne manjka? Ne, motivacije mi ne manjka. Jaz sem vesela, da tekme letos sploh so, ker je na začetku bolj slabo kazal. In v bistvu, ker sem letos tudi veliko več trenirala, kaj lani, sem vesela, da lahko pokažem to svojo pripravljenost. Danes so tekmovali tudi tekmovalci iz drugih držav. Na tribunah so imeli končno gledalce. Si vesela, ker so se razmere končno malo umirile? Ja, seveda sem vesela. Tudi sem vesela, ker imam res tako lepo podporo iz tribun, tako tle kot v Bistrci, tudi moji prijatelji so prišli gledati, tako da sem res mogla pokazati svoj maksimum. Atleti kažete odlično formo, tudi kakšen rekord pade. Kje je recept za tako dobro pripravljenost? Recept, tako pri meni osebno, čim manj sekiranja, obremenjevanja, pa čim bolj kvalitetno trenirati vse treninge.